Diabetes, sladkorna bolezen ali pa tudi tihi ubijalec, radi rečemo, ti zelo razširjeni bolezni. Tihi ubijalec pa zato, ker mnogi izmed nas ne vemo, ali je naš spremljevalec ali ni. 33 milijonov ljudi je danes že zaznanih kot v Evropi kot bolnikov sladkorne bolezni. 38 bi jih ne bilo do leta 2030 in tudi sam sem pred enim dobrim mesecem pri zdravniškem pregledu v Evropskem parlamentu dobil diagnozo, da je bolje, da pričnem z jemanjem tablet in da ulovim to raven sladkorja blizu te mejne vrednosti. Hkrati je logično doktor povedal, kaj je potrebno storiti, zgubiti, ne vem, 10-15 kilogramov, imeti bolj zdrav življenjski strok, gibanje. Govorim zato, ker mislim, da je najbolj pomembno pri vsemu temu, da resnično zagotovimo dostopnost do diagnosticiranja, da ljudje čim prej spoznajo, spoznamo, da je diabetes naš spremljevalec, da imamo v nadaljevanju tudi dostop do zdravljenja, ki je na enakem nivoju širom po Evropi, zato je prav, da je to evropska akcija, da imamo tudi raziskave na tem področju in da tudi s pomočjo evropskih sredstev, predvsem pa nacionalnih, financiramo preventivne akcije in pa tudi samo zdravljenje te bolezni. Izmenjava dobrih praks je zagotovo zelo pomembna. Zelo sem vesel, da ob svetovnem dnevu diabetesa obravnavamo to pomembno točko tudi v Evropskem parlamentu. Hvala.